vi ste se spravili na te okrogli mizi v imenu seveda enega od soprivediteljev Inštituta za novejšo zgodovino. Tema, ki je danes predmet diskusije in seveda tudi predstavitve, ima v slovenski zavesti lahko seveda veliko, zelo, tako rečemo, tudi odmevajočih stvari od, recimo, sintagme, premišljevanja po Španiji, soudeležbe internacionalnih brigad, tudi drugih, španska državljanska vojna, seveda, v vidiku 30-ih let, danes marsikdaj seveda govorimo kot o predvečeru svetovne vojne, to seveda zgodovinarsko je obrnjena zadeva, ima zelo veliko implikacij in mislim, da zaradi podvojaških političnih družbenih vprašanj nasilja sploh možnosti državljanske vojne v 20. stoletju, tako da predvidevam, oziroma sem prepričan, seveda, da glede na to, kar bo pripravljal poznam, bo danes današnja okrogla miza gotovo spodbudila premišljevanja za današnjo čas o tej temi. Lepo pozdravljeni, skratka še enkrat vsi, ki ste tukaj. Vse lepo pozdravljam še imeno Zveze zgodovinskih društev Slovenije, soorganizator te današnje okrogle mize. Tukaj bi se zahvalil vsem udeležencem, ki so se odzvali našemu povabilu, posebej pa še podpredsedniku naše zveze, dr. Branku Šušterju, ki je prevzel inicijativo za organizacijo teh okrogle mize. In veseli me, da smo se odzvali v takim Hvala lepa. Dobrodošli vsi, ki ste našli čas, da skupaj prisluhnemo štirim uvodničarjem in lepo sodelujemo pri okrogli mizi. Čestitljiv jubilej konca španske državljanske vojne, ki je v 30-ih letih 20. stoletja socialno, ideološko in človeško dimenzijo trpljenja in vojne vznemirila sodobnike in spodbuja k razmisleku tudi naš čas, je bil povod za simpozij, ki ga je v začetku aprila pripravil univerzitetni seminar Zgodovina, kultura in spomin na fakulteti za geografijo in zgodovino Univerze Complutense v Madridu v sodelovanju s fundacijo Pablo Iglesias. Simpozij je potekal kar v 11 tematskih sklopih, od enega posvečen travmatičnemu spominu na konflikt, pa do zadnjega, ki je obravnaval didaktična vprašanja. Povezave s španskimi kolegi s predstavitvijo naših učbenikov so spodbudile tudi idejo za naše srečanje. Spopad v Španiji, ki se je končal pred 75 leti, zastavlja z mednarodnim pomenom španske državljanske vojne še danes aktualno vprašanje o demokraciji, o socialni pravičnosti, o revoluciji, anarhizmu, komunizmu in fašizmu. Sodelovanje več kot 570 Slovencev v mednarodnih brigadah, kot zbekov nastop v reviji Dom in svet 1937. Odpor proti fašizmu, pa tudi odmevi dogodkov v Španiji in domače preizkušnje z državljansko vojno
v času naše druge svetovne vojne spodbuja k sodobnemu razmisleku. Ni nujno, da bodo naša razmišljanja povsem uglašena, kakor tudi ni bil tak spopad v Španiji, niti njegovo razumevanje in interpretacija pri sodobnikih, pa tudi pri zgodovinarjih, ki se kasneje ozirajo na ta čas. Vendar potrebe v našem iskanju resnice ni v tem, da bi bili vezani na kakšne ideologije in pritiske, temveč se resnici približujemo po najboljših močeh in z viri in literaturo. S temi izzivi in pripombami uvodničarjev in razpravljavcev bomo lahko prišli do boljšega razumevanja dejstev in še danes živih španskih tem in njihovih odmevov. Po okrogli mizi nam je uspelo pritegniti štiri uvodničarje, kot prvega profesor dr. Petra Vodopivca, ne tako dolgo nazaj priljubljenega profesora zgodovine na filozofski fakulteti in donedavnega raziskovalca na tem inštitutu, ki zauzeto spremlja strokovno literaturo o španski državljanski vojni, tudi tisto v španščini in kdaj o tem tudi kaj napiše. Spomnimo se recimo uvoda v letu 1986 izdanem v delu Španska revolucija in državljanska vojna, pa zapis o Orwellovem premišljevanju o Španiji, ki je spremna beseda poklonu Kataloniji, delu, ki smo ga dobili v prevodu 2009 in nam ga založnik prijazno omogoča v nakup po simbolični ceni. Naslednja dva uvodničarja sta profesorja z Ljubljanske filozofske fakultete, dr. Avguštin Lešnik iz oddelka za sociologijo, ki se vrsto let ukvarja tudi s tematiko španske državljanske vojne in tako je 1910 v prispevkih za novejšo zgodovino pisal tudi o naših Špancih, zaprav o jugoslovanskih in slovenskih prostovoljcih v tej državljanski vojni. In predstavil tudi 1927 oseb jugoslovanskega izvora, ki so tu sodelovali in med njimi našel 574 Slovencev. Tokrat nam je pripravil prispevek na temo spopad dveh Španij z vidikov socialne strukture španske družbe. Profesor dr. Božo Repe pa prihaja z oddelka za zgodovino in se je dotaknil tematike španske državljanske vojne kot predavatelj, kot avtor učbenikov, mentor magisterskih nalog in pisec člankov. Za to okroglo mizo pa bo spregovoril o temi pomen španske državljanske vojne v slovenski in jugoslovanski družbi. V zadnjem uvodnem prispevku pa bom Branko Šuštar, sodelavec Slovenskega šolskega muzeja, opozoril na temo prisotnosti španske državljanske vojne v naših učbenikih. V pripravah za okroglo mizo smo se pogovarjali tudi z urednikom obsežnih virov Dom in svet 1937, pa z magistro Andrejo Novakovic, zgodovinarko, ki je pripravila magistrsko nalogo prav na temo španskih borcev in imeli v mislih še koga, a prav zato bo po uvodnih prispevkih možnost za odprto besedo. Odločili smo se, da z kratkimi 10-minutnimi prispevki nekje vsak opredeli nekaj misli. Prvemu uvodničarju, profesor Petru Vodopivcu, pa smo zaradi obsežnosti
tematike, ki jo želi predstaviti, namenili 20 minut. Tako da v eni uri, mislim, da pridemo skozi na to, se o temi še pogovarjamo. Hvala lepa, izvolite. Hvala lepa. Spoštovane kolegice in kolegi, od padca Španske republike in prihoda nacionalističnih Frankov početi v Madrid je pred dobrim mesecem in pol preteklo že 3/4 stoletja. Toda zgodovinarji so si v prikazovanju dogodkov v Španiji v drugi polovici 30-ih let pri razlagi vzrokov za poraz republikanskega tabora in zlasti, kar zadeva ocene o odgovornosti posameznih gibanj, strank in voditeljev za njegov polom, tudi po vsem tem času nesprejemljivo razdeljeno. Do sredi 90-ih let preteklega stoletja naj bi išlo že več kot 16.000 zgodovinopisnih prikazov španske državljanske vojne ter spominskih zapisov in specialnih monografij o vojskovanju za Pireneji, da nepregledne množice krajših razprav in člankov niti ne omenjamo, v zadnjih 20 letih pa se je število zgodovinopisnih del razprav in člankov o državljanski vojni iz zno spodbujeni revoluciji v Španiji. Še občutno povečalo in v Španiji od konca 80-ih let išla prava množica leposlovnih del, ki obravnavajo čas državljanske vojne, povojno maščevanje zmagovalcev in tragično usodo privržencev republikanskega tabora v času Frankovega režima. Vso to množico literature je seveda povsem nemogoče pregledati. Zato lahko na osnovi gradiva in del, ki so mi dana razpolago, rečem le, da so si zgodovinarji različnih smeri prepričali, še najbližje v prikazovanju poteka vojaških dogodkov in operacij. Medtem ko se v sodbah o tem, kako prelomno in dolgoročno je španska državljanska vojna zaznamovala tedanji poznejši razvoj Evropi, že močno razhaja. To so poskušali in še poskušajo, še se že za Frankovega življenja maloštevilni in danes še maloštevilnejši desničarski, nacionalistični strani naklonjeni zgodovinari pomen španske državljanske vojne v evropski zgodovini prve polovici 20. stoletja, kar se da zmanjšati, med republikanski strani naklonjenimi zgodovinopisci, tudi tistimi bolj konzervativnimi in kritičnimi do revolucionarnih gibanj strank, še naprej prevladuje mnenje, da je bilo vojskovanje za Pirenej v letih 1936-1939 preloman dogodek evropske zgodovine 20. stoletja, ki je na eni strani simbolično ponazarjal nespreuljiv trg idej, ki so delile Evropo od začetka moderne industrializacije dalje, na drugi pa sklenil obdobje revolucionarnega namera, ki so ga sprožili ruska revolucija in prva svetovna, ki sta ga sprožili ruska revolucija in prva svetovna revolucija, oktobrska revolucija. O španski državljanski vojni in revoluciji v Španiji v letih 1936-1939 je bilo seveda mnogo napisanega že v 30-ih letih. Toda stvarnejša zgodovinopisna razprava se je širših mednarodnih razsežnosti začela še v 60-ih in 70-ih letih preteklega stoletja. Kot meni ogledni, zlasti britanski in ameriški, pa tudi sodobni španski zgodovinari, naj bi bilo prvo takšno stvarno in analitično delo leta 1961 izdana knjiga britanskega zgodovinarja Hugha Thomasa The Spanish Civil War. V slovenščini je pod naslovom Španija proti Španiji leta 1969 izdala Cankarjeva založba, v kateri je Thomas glavno krivdo za poraz republikancev pripisal njihovim razkajanjem in neuspešnim poskusom, da bi se v odločilnem prvem letu vojne odločno uprli pritisku desnice. Po Thomasu bi bila v skrajno zaostrenih razmerah, po pronunciamentu španskih generalov na republikanski strani lahko uspešna le dosledna ljudsko-frontna politika, socialne pomiritve in protifašističnega zavezništva med meščanskimi in delavskimi strankami, ki bi jim ob ustrezni mednarodni podpori zagotovila učinkovitejši republikanski odpor. Thomas je v tej luči pozitivno oceneval tudi politiko španskih komunistov. Anarhiste in katalonske komuniste, privržence katalonske delavske stranke pa označeval za nerealistične sanjače, ki so s svojimi prevratniškimi predstavami in zahtevami povzročili republiki nepopravljivo škodo in kljub požrtvovalnosti na bojišči slabili njeno bojno učinkovitost. Thomas je v 70-ih letih monografijo v španski državljanski vojni še razširil in dopolnil, pri tem pa nekoliko spremenil oceni
ocene politike španskih komunistov postal je bolj kritičen in je ugotavljal, da so ti svojo nestrpnost od anarhistov, katalonskih komunistov in revolucionarno razpoloženega prebivalstva usodno zoževali socialno osnovo protifašističnega boja. Tomasova zgodovina španske državljanske vojne je postala že v 60. in 70. letih preteklega stoletja široko sprejeto referenčno delo. In je tudi pozneje išla še v številnih kompromisih zadnjič menda leta 2011. Med ameriškimi zgodovinarji pa se s Tomasovim interpretacijem je še najbolj zbližal Gabriel Jackson in drugačni dober poznavalc evropskega 20. stoletja, ki je svoja dela v vojni za Pireneji prav tako z večine objavil v 60. in 70. letih in podobno kot Tomas zastopal stališče, da je bila edina realna politika republike, politika ljudske fronte, zadušitev revolucije v Kataloniji strani republikanske vlade pa neizogibna, čeprav po komunistični krivdi preveč krvava. Vsem drugačne ocene so zastopali in še zastopajo na eni strani kritiki komunistične politike v Španiji in na drugi strani njeni simpatizerji. Med zgodovinarji, ki še naprej trdijo, da je bila za španske komuniste ljudskofrontna politika vse od začetka le pragmatična taktika, ki je imela za cilj komunistični prevzem oblasti in oblikovanje sovjetskega režima v Španiji, si je pridobil poseben ugled ameriških hispanist in zgodovinar Stanley Payne. Avtor številnih delov o zgodovini Španije, španskega fašizma in državljanske vojne. Eno njegovih zadnjih del je knjiga The Spanish Civil War, The Soviet Union and Communism, ki je šla leta 2005. Avtor v njej trdi, da niso bili španski komunisti nikoli iskreni privrženci zavezništva socialisti in meščanskimi strankami, saj ne bi v resnici podpirali revolucionarne težnje, kot sta bili nacionalizacija zemljiške posesti ter oblikovanje ljudske armade in republike po vzoru kasnejših vzhodnoevropskih komunističnih držav. Njihovo nasprotje s katalonskimi komunisti pa je bilo predvsem posledica protisovjetskih stališč katalonske ljudske stranke in največjih političnih in ideoloških razlik. Payne je sicer tudi sam ugotavljal, da, citiram, sovjetski diktator v drugi polovici 30-ih let ni podpiral zamisli o osem komunističnem režimu v Španiji. Toda ugovorov, da bi takšne težne, če bi jih zastopala tudi španska komunistična stranka, da bi bile takšne težne v nasprotju sovjetsko politiko, ki z ljudsko fronto usmeritve težila k iskanju zaveznikov v zahodni Evropi, ni bil nikoli pripravljen upoštevati. Payne je med drugim sledil v ZDA živeči publicist, zgodovinar in pisatelj Ronald Radoš, ki je v odmevni knjigi Spain Betrayed, izdana Španija, domnevno zasnovani na novo odprtih sovjetskih arhivih v 90-ih letih, pritrdil Payne, da je Stalin dolgoročne težil k oblikovanju Sovjetske republike v Španiji. Toda že neposredno po izidu njegove knjige leta 1999 ga je na temelju istih arhivskih dokumentov demantirala britanska zgodovinarka Helen Graham s trditvijo, da sovjetska arhivska gradiva kažejo prav nasprotno na velike težave, ki so jih imeli v Moskvi z razumevanjem španskih razmer in presojanje, kaj je sploh storiti v Španiji. Nekaj podobnega je, ne da bi natančneje poznal sovjetsko arhivsko gradivo, v knjigi Kominterna in španska državljanska vojna že leta 1977 trdil tudi britanski zgodovinar Edward Hallett Carr, avtor 14 zvezkov obsegajoče zgodovine Sovjetske zveze, ki se je kot večina zgodovinarjev sicer strinjal, da je bila Sovjetska zveza edina med evropskimi državami, ki je republikanski vladi nudila izdatnejšo materialno vojaško pomoč, vendar krati upozarjal, da treba njeno politike do Španije presojati v luči tedanjih sovjetskih notranjih razmer, v sam politični vojaški vrh sebejočih čist in omejenih sovjetskih finančnih in gospodarskih možnosti. Zanimivo je, da tradicionalne, še v 60. in 70. letih preteklega stoletja prisotne interpretacije španske državljanske vojne, po katerih je bila komunistična partija Španije z Evropsko komunistično levico in Sovjetsko zvezo glavna, če ne celo edina opora ljudske fronte ter protifašističnega povezovanja, revolucionarno vrenje v srednji Španiji in Kataloniji pa utopična zabloda, ki ni mogla postati resna alternativa ljudsko-frontni zvezi, danes tudi v Španiji nimajo več vidnejših zagovornikov.
med zgodovinarji s prestižnim mednarodnim ugledom, ki so tudi v zadnjih desetletjih zagovarjali stališče, da so bili komunisti najbolj učinkoviti, če ne celo edini iskreni branilci Španske republike, za njen poraz odgovorni zlasti anarhisti, saj ne bi bil anarhizem prava nesreča in brezplodna moralna gimnastika brez pravih učinkov, se največkrat omenja Erika Hobsbawma. Nisem pa zasledil, da bi v komunistični in sovjetski politiki v Španiji obširne in z novimi izvirnimi ocenami pisali tudi sodobni sovjetski zgodovinarji. Smo pa že leta 1970 pri nas dobili izvirno v skladu s tedaj prevladujočimi komunističnimi ocenami napisano delo slovenskega avtorja Alojza Raubarja z naslovom Zakaj je padla Španska republika, ki je glavno krivdo za poraz republike pripisal nasprotnikom komunistične politike v republikanskem taboru, levim socialistom, anarhistom ter domovske kritičnim katalonskim komunistom in seveda tudi katalonskim avtonomistom, skratka vsem, ki so nasprotovali komunističnim predstavam o enotni, centralno vodeni obrambi republike in njeni ljudsko-frontni politiki. Tudi v nasprotju s tradicionalnimi komunističnimi razlagami španske državljanske vojne, ki so, kot kaže, z večine izgubile svoje zagovornike, je knjiga francoskih zgodovinarjev Pierre Broeja in Emila Temima Španska revolucija in državljanska vojna, ki je prvič izšla leta 1961 in v zadnjem angleškem ponatisu leta 2008, leta 1986 pa je precej neopazno v slovenskem prevodu izdala tudi delavska enotnost v Ljubljani, še danes aktualna. Broeja in Temim sta v njej osrednjo pozornost posvetila revoluciji, ki jo je sprožil udar španskih generalov v srednji Španiji in Kataloniji in pričljivo pokazala, da omogoča takšna rešitev analize na širšo družbeno stvarnost pomembno obogatitev zgodovinske perspektive. Tako kot že odmevni pričevalci, udeleženci dogodkov v letih 1936-1939, med drugim avstrijski komunistični oporečnik Franz Borkenau, drug oporečnik Arthur Kester in zlasti George Orwell, kot smo slišali njegov poklon v Kataloniji, leta 2009 šel v slovenskem prevodu pri založbi Modrijan, tako sta tudi Broeja in Temim upozorila, da je revolucionarno vrenje od podpore anarhistov, levih socialistov in protistalinskih katalonskih komunistov sprožilo enkratno prevratniško in odporniško energijo med prebivalstvom. To naj bi med vodilnimi politiki republike, po njunem mnenju, sprva do mere razumel in poskušal izkoristiti obrambo republike le voditelj socialistične levice Largo Caballero, medtem ko so drugi voditelji vladajočih republikanskih strank skupaj s komunisti in Caballerovim naslednikom Juanom Negrinom vložili vse sile ne v iskanje sporazuma s prevratniškimi gibanji in strankami, temveč v nasilno zadušitev revolucije, kar je usodno zložilo socialno osnovo republikanskega odpora proti pučistom in mu vzelo prepotrebi za nos. Stališče obeh francoskih zgodovinarjev, da republikanskega poraza frankistične zmage ni mogoče razložiti samo z vojaškim in političnim dogajanjem, te republiki ne naklonilo politiko zahodnih držav, temveč jo treba presojati najširšem socialnem in idejno-političnem kontekstu, ki je tragično zaznamoval nasprotje med ljudsko-frontno politiko in revolucijo, so v zadnjih desetletjih sprejeli tudi mnogi drugi avtori, če tudi se v ocenah vladne ljudsko-frontne politike in politike revolucionarnih strank s francoskimi kolegama niso povsem strinjali. V razširjeni in dopolnjeni izdaji svoje zgodovine je tako ocene revolucije delno že leta 1976 popravil Hugh Thomas, med drugimi zgodovinarji, ki so se posvetili raziskovanju španske revolucije in njenih posledic, pa omenimo še dva avtorja, Britanca Burnetta Bolotina z leta 1979 izdanim delom Španska revolucija, Spanish Revolution, in posmrtno leta 1991 izdanim knjigo Spanish Revolution and Counter Revolution, ter nemškega profesorja Walterja Bernekerja z obsežno monografijo Anarchismus und Bürgerkrieg zur Geschichte der sozialen Revolution in Španien, ki je šla tudi že leta 1978. Vse od začetka 60-ih let preteklega stoletja, vse do začetka 60-ih let preteklega stoletja v Španiji ni bilo mogoče kritično raziskovati in popisovati španske zgodovine prve polovice 20. stoletja. Razmere so se nekoliko sprostile z revizijo cenzurnih zakonov v 60-ih letih, ko so šla prva kritičnejša dela španskih zgodovinarjev o državljanski vojni.
Pravi polet raziskovanja pa je sledil po Frankovi smrti oziroma od začetka 80-ih let dalje. Sam, na žalost, nisem imel možnosti, da bi natrčneje pogledal španske knjižnice in si gledal vsaj nekatera pomembna dela sodobnega španskega zgodovinopisa o zgodovini druge španske republike, zato lahko tudi zvečine poročam le o tistem, kar sem o raziskovanju in delu sodobnih španskih zgodovinarjev prebral v nemških, francoskih, britanskih, pa tudi španskih revijah in tam objavljenih člankih. Njihovi avtori, avtori teh člankov ugotavljajo, da so španski zgodovinari v zadnjih 30 letih s svojimi raziskavami in objavljenimi deli občutno razširili in obogatili poznavanje dogodkov in razmer v Španiji v 30-ih letih. Vendar pri tem zvečino niso vidne spremenili uveljavljenih interpretacij in tudi neodločne posebne v mednarodno razpravo o španski državljanski vojni in njenem mestu v evropski zgodovini 20. stoletja. V Španiji so sicer v zadnjih desetletjih izšla vsa pomembnejša zgodovinopisna dela v španski državljanski vojni v tujih britanskih, ameriških, nemških, francoskih in italijanskih avtorjev. Toda izvirnih španskih sintez je razmeroma malo. Prvo sintetično in akademsko uravnoteženo delo skupine uglednih španskih avtorjev z naslovom Španska državljanska vojna 50 let pozneje je šlo v času priprav na 50. obletnico španske državljanske vojne leta 1985. Ob 60. obletnici leta 1996 pa sta podobno monografsko zasnovano delo skupine španskih ter nemških in britanskih zgodovinarjev pod naslovom Državljanska vojna, nov pogled na spopad, ki je razdelil Španijo, izdala že omenjeni ameriški zgodovinar Stanley Payne in njegov španski kolega Javier Toussaint. Krati je od 80-ih let išlo več bolj ali manj sintetičnih del španskih zgodovinarjev mlajše, pa tudi starejše generacije, med katerimi niso nekateri prav nič sramežljivo skrivali svojih političnih in nazorskih usmeritev in prepričanj. Če je bilo število novih, odmevnejših in so Španijo obsegajočih sintez razmeroma skromno, pa je od konca 70-ih let in začetka 80-ih let pravi bum doživljalo raziskovanje druge republike in državljanske vojne v ožjih regionalnih, pokrajinskih in lokalnih okvirih. Samo v dveh desetletjih, od leta 1975 do leta 1995, je v Španiji šlo več kot 1800 knjig in približno prav toliko obsežnejših zgodovinskih razprav, ki so na temelju novo ali širše kot odtlej odprtih arhivov. Do padca Frankovega režima težko ali nedostopnih gradiv, pa tudi spominskih pričevanj in z metodami ustne zgodovine, z vojaškega, političnega, družbenega, gospodarskega, kulturnega in mednarodnega vidika ter vidika življenja v zaledju obravnavale čas 30-ih let v različnih delih Španije in v različnih španskih pokrajinah. Pri tem so bile posebne pozornosti deležne različne oblike nasilja in represije, tako na nacionalistični kot republikanski strani, obenem pa tudi na tačnejše ugotavljanje žrtv, ki jih je povzročilo nasilje ene in druge strani. Usporedno z raziskovanjem in objavami raziskovalnih rezultatov se je razvil tudi neizprosen politični ideološki boj za zgodovinske interpretacije, ki sta ga spremljali tolikšna politizacija in zloraba zgodovinskih gradiv in tem, da je začel del javnosti vročekrvne in spolitizirane polemike o državljanski vojni že naveličano zavračati. V takšnem ozračju je pisatelj in zgodovinar Juan Eslava Galán leta 2005, torej leto dni pred 70. obletnico začetka španske državljanske vojne, napisal in izdal knjigo z naslovom Zgodovina državljanske vojne, ki ne bo nikomu všeč. To je knjiga, ki se lahko sem prinesel samo, ker bomo se gledali. Torej, zgodovino državljanske vojne, ki ne bo nikomu všeč, v kateri poskušal pokazati na nenačelni pragmatizem slabosti vojaške strategije, nasilje vseh v vojni vpletenih strank in strani, gradi pa tudi nenačelno politiko zahodnih sil z Veliko Britanijo na čelu. Tako španski kot nekateri drugi zahodnoevropski in ameriški zgodovinari so v zadnjih desetletjih raziskovali nasilje in represije med državljansko vojno in bolje povezali tudi z raziskovanjem nasilja in represije frankističnega režima, to se pravi represije po njej. Med knjigami nešpanskih avtorjev, ki so na to temo išle v zadnjem času, je bila leta 2012 tudi v Španiji deležna posebno pozornosti knjiga Španski holokaust britanskega zgodovinarja Paula Prestona, ki tudi drugače velja za zelo uglednega avtorja delu španske državljanske vojne.
Zdaj bom jaz tu prišel v zaključku, samo stri tole rečem. Medtem ko se je, kot rečeno, ne majhen del Špancev, vročekrnih spolitiziranih razprav o tem, kaj se v treh letih državljanske vojne zares dogajalo, že naveličal. Pa so nekatera leposlovna dela s tematiko državljanske vojne, po vojni usode privržencev republikanskega tabora, njihovem egzilu in njihovem vračanju v Španijo po Frankovi smrti, tudi takšna obsegu več kot 1200 strani doživljala neverjetne naklade po nekaj 100.000 prodanih izvodov. Med, na primer, ta prva romana Almudene Grandes, pisateljice španske rojene leta 1960, na to temo doživljala naklado 600.000 izvodov, pa ima 1200 strani. Leta 2003 je med drugim postala knjižna uspešnica tudi Orwellova knjiga Poklon Katarzi, ki je sicer v Španiji prvič izšla že leta 1970, vendar v cenzurirani obliki, tako da so jo španski bralci v celoti dobili v roke šele v začetku 21. stoletja. Slovenskega knjiga je morda zanimivo, da so bili nekateri prodajeno najuspešnejši španski pisatelji in pisateljice, ki so tudi pisateljice ugledne med njimi, ki svojimi romani segajo v čas 30-ih let preteklega stoletja, rojeni šele v 60-ih in celo 70-ih letih preteklega stoletja. Med avtori romana uspešnic pa je bil tudi že omenjeni Juan Eslava Galán z romanom Lula, v slovenščini ga je leta 2009 prav tako izdala založba Modrijan, ki opisuje usodo preprostega mulovodca, ujetega vojni vrtinec, med drugim vrtinec vojskovanja sovaščani, ki pa na koncu romana postane povsem po naključju vojni junak. Eslava Galán je ob izidu knjige zapisal: po vojni so bili rdeči slabi, no oni drugi lepi in lepo počesani, potem pa se je, kot se to vedno dogaja v Španiji, seveda ne samo v Španiji, obrnilo. Z demokracijo so kar deželala dela, ki so nas prepričevala nasprotno, da so rdeči dobri in da so njihovi nasprotniki slabi. Torej, če je v mojem romanu kakršenkoli intelektualni motiv, je to misel, da smo bili vsi Španci, da smo vsi delali banke in da se moramo za to spraviti in nadaljevati pod zluki tistih, ki so se tako neusmiljeno in krvavo spopadali. No, s tem končujem. Hvala za pozornost in moja opravičila, da sem bil tako dolg, tudi kaj še nisem znal. Hvala lepa, profesor Vodopilcu. In pred nami je prispevek profesorja Mišnika o spopadu v Španiji. Lepa za ponovilo, cenim zbor. Tvega profesor Vodopilec je naredil en res lep pregled, literature, kratke, da bi tudi vsebinsko postavil problemska vprašanja, s katerimi se sooča. In tisto, kar je na koncu zaključil, bi pa dobro lahko naredili kar most Kotliku, Edvardu Kotliku, ki je podobno se interesa tega razmišlja, kako so ti pogledi na samo špansko ne, vojno praktično razdeljeni in tako je pravzaprav vaš čas. Tudi moj naslov, ki sem odal spopad v Španiji, pravzaprav govori o tej polarizaciji in ne nazadnje zgodovina izhaja z enega in drugega pola ne, in hkrati pa ta dva pola nista homogena in heterogena in posledično seveda tudi interpretacija teh dogodkov, kot je, se pravi, heterogeno. Hkrati pa je prav tako heterogeno tudi vrsta vprašanj, ki je hoče samo enem pogledu, ne bi videli za dotaknjeno. Torej, tukaj iz napovednika razbrati se bomo v svojem prispevku se zatočil izo španske republike, predobno med prvo in drugo republiko, se pravi 1875-1931, še posebej na socialno strukturo, na zelo nasprotjem v njej. Kar se tiče povzrokov zapletenih socialnih političnih odnosov v obdobju druge španske republike, ki so pripeljali do politične polarizacije španske družbe, pa glede na omejen čas, se bomo gledali dotaknili. Torej, ta polarizacija španske družbe je dosegla kombinacijo s parlamentarnimi volitvami 16. februara 1936 in posledično potem tudi vodila državljansko vojno 1936-1936, koliko vemo, in ki je terjala tudi okoli milijon človeških žrtev in, kot je bilo rečeno, razklala svetovno javnost.
heterogenost tega republikanskega tabora Ljudske fronte je imela za posledico, da je bil tudi španski socializem restrantovski, pa tudi družbena revolucija leta 1936, kot je bilo rečeno, pa restrantovska. Tako da vemo tudi to, da je se z te vojne so se tudi svetovne sile opredelile različno. Medtem ko je demokratični javnost v 30-ih let prejšnjega stoletja ta vojna simbolizirala neomajno voljo po ohranitvi demokracije in odporu proti fašizmu, ki je pomenila za evropsko desnico poslednji preizkus na poti k obračunu toj vojni svetovnih razsežnosti. Toda, kot je bilo že omenjeno, tragika krvavega spopada za Pireneji ne le v tem, da levici ni uspelo zaustaviti napadalnega pohoda desnice, pač pa ga je posebej usodno predvidilo dejstvo, da sta se na španski kreg spopadli tudi dve levici in dve videnje revolucije, komunistična in pa anarhistična. Torej pristaši na eni strani premišljene revolucionarne organizacije, na drugi strani pa pristaši množične spontanosti. Morda tukaj lahko menimo, da konferenci anarhističnih sindikatov v Saragosi leta 1922 so delegati večinsko zavrnili pristop komunistični internacionali, pravi tretji internacionali, svetovnemu komunističnemu štabu, torej z obrazložitvijo, da v Rusiji ni uspela revolucija, temveč država, katera paralizira in zapira revolucijo. Od tedaj je uradna Moskva gojila neodpustljivo sovraštvo do španskih anarhistov, kar bo usodno zaznamovalo njen netolerantni odnos do španske refrankovske revolucije, kar je seveda potem tudi odgovor Moskve in morda tudi, kar je že kolega Vodopirec povedal, različne interpretacije oziroma spoznanje brez možnosti, da bi lahko praktično tudi Moskva posegla po svojem receptu, pravi po receptu početoktobrske revolucije na španske kje. Spravi, anarhisti so bili pravzaprav za njih trdni petko. Torej, da bi razumeli globlje vzroke tega širokega prizorišča vojnega spopada, ki posloši metabora taboroma protifašizmane reakcije, moramo vsekako upoštevati tudi temeljno razvrstitev družbenih, ekonomskih in političnih silnic, ki so v Španiji vplivale v sodu v 30-ih letih prejšnjega stoletja, to je krepitev demokratičnega in republikanskega gibanja, reševanje perečega agrarnega in narodnostnega vprašanja, pa tudi regionalne avtonomije, nadalje vprašanje odnosov med delom in kapitalom, vprašanje življenjske unije najširših delovnih slojev prebivalstva, pa tudi njihovega izobraževanja, ter ne nazadnje tudi oblikovanje ljudske fronte pred samim spopadom. Vojaški udar generala Franka, kot je vem, so pač zveze nacionalne obrambe, so dobili pač tajniki ime nacionalisti, je namreč ta Puči namreč napovedal le končnico nekega daljšega procesa in končnega obračuna med dvema Španjama oziroma med dvema antagonističnima stranema. Prvo so sestavljale sproletarizirane delovske in kmečke močice, to je zavetniški demokratični sloji, drugo pa vladajoči razredi zemljiško-lastniške oligarhije, bogatega meščanstva, visoke duhovščine, monarhistov, militaristov, napoleonistov oziroma fašistov. Preprosto rečeno, ni bilo več prostora za obe, ker za tradicionalno, do preteklost, za zato Španijo, ter za pričakovano, želeno, zahtevano socialno spremembo republikansko-proletarske smeri, ki naj bi Španiji razrešila na kopičnost prva vprašanja, še posebej socialno-ekonomska in regionalna, ne nazadnje pa tudi pospešila proces demokratizacije in pa modernizacije. Morda še to, da za izhodiščno in hkrati stično točko pričujoče tematike predstavljajo, rečeno, volitve v Cortes 16. februara 1936, saj je ta predstavlja kulminacijo politične polarizacije španske družbe, ki je vodila v vojni strah. Hkrati pa je imel volilni rezultat zmage Ljudske fronte tudi nedvoumno sporočilo s ključnim političnim dejavnikom mednarodnih skupnosti, to je zahodnim demokracijam, fašističnim silam in Sovjetski zvezi. Torej, ta demokracija ni bila po volji nikomur in zato so pravzaprav pričali manj, vse kar se tiče, rečemo, tako imenovanih demokratičnih, tudi ostalih ukrajin.
Že spopad v predvolilnem času je bil pokazatelj pospešene polarizacije, do katere prišlo v preteklih 5 letih, čemer je Ljudska fronta zahtevala odločno novično uveljavitev socialne politike iz leta 1931-1933, desnica pa radikalne ustavne spremembe, še posebno specifičnega večinskega volilnega sistema. Apokaliptični značaj vizij obeh strani o tem, kaj naj bi pomenila zmaga nasprotnika, je nudila zgovore lokalne nesposobnosti za soobstoj. Za Ljudsko fronto bi zmaga desnice vodila naravnost v fašizem, za desnico pa bi zmaga Ljudske fronte pripeljala do bolševistične revolucije. O povedanem velja pripomniti, da volilna programa obeh taborov ne dajeta osnove za takšno bojazno. Te volitve so prvič v zgodovini druge republike pomenile napovedan spopad med velikima kohezivnima levima in desnima zavezništvama. Prvo je prejelo takrat nekaj več kot 4,8 milijona glasov, drugo nekaj manj kot 4 milijone. Medtem ko je bil center z manj kot 450 tisoč prejetimi glasovi, tako je kot politična neuprija. Po povedanem velja spomniti, da uveljavljeni večinski sistem je na eni strani silil do ustanavljanja velikih predvolilnih koalicij in političnih stran, tudi programsko raznorodnih, kar je bilo v španskem primeru tako na levici kot desnici, na drugi strani pa je podelil zmagoviti strani nesorazmerno večje število poslanskih mest od prejetih volilnih glasov. Tudi sicer navajajo različne podatke, podražajo pa dejansko razmerje moči v Cortesu in to pred levemu bloku 278 stran 185 poslancem desnice in centra. Vendar ob te volilni zmagi levega tabora seveda ne gre spregledati, da je Ljudski fronti se niso pridružili anarhisti, brez dvoma najbolj pomemben revolucionarni dejavnik v španski družbi. So pa voditelji anarhističnih strank v zadnjih dneh volilne kampanje podprli Ljudsko fronto in to proti tradicionalni praksi bojkotiranja volitev, kar je slednjih prineslo okoli 800 tisoč glasov, torej odločilnih za njeno zmago na desnici. Pomen tega preobrata je izjemen za nadaljnji krog španskih dogodkov, saj so anarhisti takrat in splošno nasprotovali politične dejavnosti, pa najšlo po stranke, volitve in parlamentu. In tudi s trajnanjem sindikalnem oboju, ter deli v spontano revolucijo in ideji o splošni stavki. Torej, morda bom sam bom zaključil, ker je čas v teku. Tema je seveda široka. Torej, zaključim tako, vzroke, ki so vodili špansko družbo v omenjeno skrajno politično polarizacijo, je potrebno iskati tako v njeni zgodovini kot v strukturi njene družbe, pa tudi v dveh ključnih inštitucijah, to je cirkvi in vojski. V njuni izjemni moči, status v vplivu španske družbi in še kaj bi lahko dodali. Morda bi zaključil sam, kakšen pomen je pravzaprav bila vojska. Ne? Da vlada Ljudske fronte pravzaprav na svojni strani imela inštitucijo, ki bi morala vladati vojsko, pravzaprav pa na nasprotni strani. Hvala za pozornost, ker je hvala lepa, profesor Lešniku. Z naslednjim prispevkom pa bo stopil pred nami profesor Rete in spregovoril o pomenu španske državljanske vojne v jugoslovanskem in slovenskem. Hvala lepa, torej seveda tudi z moje strani za povabilo. Naj rečem, da se pravzaprav nihal med tremi temami. Ena je umetniško-intelektualna interpretacija španske državljanske vojne, ki me najbolj zanima. Samo filmov je bilo posnetih okrog 500, med njimi najbolj znana, najbrž Malrojev, ki je tudi sam sodeloval v španski državljanski vojni. In se malo da pomozni po prvanju Hemingwaya. Druga tema, ki se mi zdi pomembna, o kateri tudi v tej prvi sveda, o kateri bomo še upam te rekli, je gotovo mednarodni kontekst španske državljanske vojne, ker se mi zdi, da je današnja Evropa, Evropska unija do tega problema podobno hipokritična posledo Münchenskega sporazuma in še česa drugega, ker je vse povedano s tistim časom. No, ampak seveda mi mimo lastnih razmer ne moremo, zato sem pač pri
Jugoslavija je do Španske državljanske vojne zarodila status neomešavanja in neutralnosti, prepovedala kakršnokoli pomoč, notranji minister Anton Korošec pa je leta 37 tako stališče prevedel v narekovaje določilo, da bo ljudem, ki se bodo vključili v špansko republikansko armado, odvzeto državljanstvo. Vlada je aktivno preganjala vse simpatizerje republikanske strani, prepovedala mitinge in vse druge oblike izražanja podpore ter akcije za zbiranje sredstev. Viz za Španijo niso izdajali, ujeti španski prostovoljci pa so bili kaznovani z zaporom do enega leta. Tako politiko so aktivno podpirale katoliške stranke, zlasti Hrvaška kmečka stranka in SLS. V Sloveniji se je klasični politični spopad med liberalnim in katoliškim taborom v 30 letih spremenil v spopad med levico in desnico. Levico, ki jo je enačil s komunisti, je politični vrh katoliškega tabora že v začetku 20 let označil za najhujšega nasprotnika. Na to so vplivale tako tedanje revolucionarne ali polrevolucionarne razmere v Evropi, kot izrazito nasprotovanje komunizmu, ki je prihajalo iz Vatikana, še zlasti po oktobrski revoluciji v Rusiji. Za edinega resnega nasprotnika, s katerim se moramo baviti, smatra svojega stališča samo komunistično stranko. Boj prihodnosti bo samo boj med krščansko demokracijo in socializmom. To so znane besede Antona Korošca iz leta 20, ki so se tudi sicer pojavljale potem v 70 letih v raznih variantah v tisku. Španska državljanska vojna je v desno usmerjenem tisku potencirala že sicer permanentno kritiko komunizma ter izražala veliko naklonjenost pravcu in fašizmu. V Ljudski fronti je desnica videla sovjetsko in židovsko zaroto komunistom, ki je pripisovala sadizem in protiversko blaznost, v Španiji pa naj bi se odločala usoda krščanstva, ki da ga hoče uničiti brezbožni komunizem v sodelovanju z židovstvom. Tako kot je bila španska državljanska vojna predpriprava za drugo svetovno vojno, je bila v Sloveniji njena percepcija predpriprava in ideološki poligon za propagando in na to pravo vojno proti Svobodni fronti in partizanskemu v percepciji slovenske komunistične desnice, seveda komunistične, torej slovenske desnice komunističnemu gibanju, katere organizatelji in voditelji so bili tudi pomembni španski borci. V celoti je bilo, kot smo slišali, španskih borcev okrog 570, čisto na tančnih številk, nismo uspeli še razobrati. Vendar to je pomembno, je bil le manjši del med njimi komunistov. Desničarsko časopise je pozivalo, naj kot katoličani stojijo na straži proti komunistom, saj se sila da premagati samo silo in ne s prijaznimi besedami ali blagoslovljeno vodo. Zato naj poskrbijo za varnost pravočasno, ne pa potem, ko bodo hiše že gorele, komunisti pa streljali. Zato naj se katoličani združujejo, oborožijo in organizirajo vaške straže, te pa bodo branile vasi in verske svetinje proti navalu hlapcev Kominterne. Pozivanje na orožje je postalo sestavni del ideološkega besednjaka. To so upravičevali sporočili iz španske državljanske vojne v stilu, citiram, pa ne samo duhovnim in redovnim osebam ne prizanašajo. Marveč na španskem pobijejo vsakega človeka, pri katerem najdejo le kakšno krščansko znamenje. Molitveni krožni vene, svetinico ali sveto podobico. Gorjeti verno slovensko ljudstvo, kaj te čaka, če zmagajo tudi pri nas ti osrečevalci človeštva. Puška, meč, vislice, kaj pravite na to ljudje krščanski? Ali boste s tem zadovoljni, ali bomo res mirno čakali in dali naše cerkve požgati, sebe pa postreliti in poklati. To je bilo objavljeno v Domoljubju. V 30-ih letih se je ideološka polarizacija prav v španski državljanski vojni v Sloveniji razvila do skrajnih meja. Prihajalo je do fizičnih obračunov med pripadniki raznih organizacij, zlasti študentskih in dijaških, pozivi na oboroževanje pa so jasno kazali, v kakšno smer se bo med vojno razvil konflikt. Brezrezervna obsodba komunizma v nekaterih govorih in v enciklikah Quadragesimo anno 1931 in Divini Redemptoris Božanski odrešenik iz leta 1937, slednjo je papež v interpretacijah sicer umiril, recimo v francoskem primeru, v drugo svetovno vojno, pa tudi v ameriškem, ko je za,
ko je zaradi zavezništva Sovjetsko zvezo izjavil, da ni veljavno napotilo za vojne razmere in oznaka vsakršnega sodelovanja s komunisti za greh, sta razcepila celo katoliški tabor. Boj za utrditev katoliške vere in cerkve na Slovenskem so napovedale že obstoječe ali na novo nastale katoliške organizacije, zlasti ekstremne kot akademski list Straža, Straža viharjev in Mladci. Borbeni aktivizem je prehajal od papeža na katoliške organizacije, sicer pa vsod po Evropi, v Sloveniji morda še posebej izrazito. Pi 11. je julija 1938 branil katoliško akcijo z besedami, da kdo udari katoliško akcijo, ta udari cerkev in papeža, kdo udari papeža, pa umre. Obratno so seveda tudi organizacije katoliške akcije, torej enako so tudi organizacije katoliške akcije obsojale vse, ki so kaj kritičnega rekli o obeh papeških okrožnicah. Obsojali so individualizem, ki naj bi povzročil, da je postalo vse gospodarstvo strašno trdo, kruto, brezsrčno. Obsojali so nečloveški, kruti, brezborni komunizem in še posebej ogorčeni so bili nad krščanskim socializmom, ki naj bi iskal sredino med zmoto in resnico. Menili so, da hoče socializem nekako po narekovajih pokrstiti. To so šteli za popolnoma zgrešeno, saj je bila po njihovem mnenju socialistična zamisel družbe tuja krščanski resnici. Bili so torej ne samo proti bolševiškemu, ampak tudi krščanskemu socializmu. Nihče pač ne more obenem biti dober katoličan in pravi socialist, so zatrjevali. Zato je vsako popuščanje, vsako polovičarstvo usodno. Potrebna je doslednost, za obenem malem katolicizma bo ostalo le tisto, kar je zavestno, celotno in živo krščansko. Kar je gnilo in polovičarsko, bo propadlo. No, v tovrstno militantno propagandistično nastopanje, ki je bilo že zelo navzoče v slovenski družbi, je leta 1937 posegel esej Edvarda Kozbeka Premišljevanja v Španiji. Kozbek je fašizem označil za produkt propadajoče meščanske družbe ter postavil trditev, da se je duhovnost krščanstva, katolicizma, izenačila z duhovnostjo fašizma, s čimer je bila odprta možnost za tesno sodelovanje katoliške cerkve s fašizmom. Kozbekovo večletno intelektualno iskanje ravnovesja med Marksom in Bogom, če tako rečem, je z esejem o španski državljanski vojni postala temelj njegove bodoče politične opredelitve. Februarja 1941, le nekaj tednov pred fašistično okupacijo, je intelektualce pozval, naj se iztrgajo iz konformizma in se v prihajajočih usodnih trenutkih opredelijo v boju med duhovnim suženstvom in duhovno svobodo. Po okupaciji in razposlenju Slovenije, poleti 1941, pa je kot vemo osvobodilno fronto povedal razumniško skupino krščanskih socialistov. V jugoslovanski partizanski vojski so bili španski borci med organizatorji vstaje in na vodilnih položajih, tako v glavnem kot v pokrajinskih štabih. To velja za jugoslovansko in za slovensko, za jugoslovanske in slovensko razmere. Prvo leto jih je v Sloveniji šlo partizane 22, kasneje še kakšnih 150. V narodu so bili na boju so bili cenjeni, še posebej v prvem letu zaradi vojaških izkušenj, čeprav v Španiji niso bili na vodstvenih položajih. Najbolj znani Španci v slovenski partizanski vojski, ki so dosegli tudi visoke vojaške ali politične položaje, so bili Dušan Pedra Tomaš, dr. Aleš Bebljar, Primož, Stane Semič, Daki in seveda še vrsta drugih. Tudi po vojni, v času Informbiroja, je bila španska državljanska vojna predmet ideoloških in političnih obračunov, saj so bili mnogi španski borci v vzhodnoevropskih državah obsojeni na montiranih procesih, povezovali so jih s tituizmom in ali gestapovsko, torej taboriščno agenturo. Podobna usoda je doletela tudi del jugoslovanskih španskih borcev. No, če tudi jaz zaključim. Slovenec že mori Slovenca brata, kako strašna slepota je človeka, je France Prešeren zapisal v kultnem epu Krst pri Savici, ko je opisoval prvi veliki notranji slovenski razkol v kristjanovanju. Slovenska zgodovina pomni tudi razkol iz časa protireformacije v 16. stoletju in najdaljši ideološko-verski razkol v 20. stoletju, ki se je sicer začel v 19. stoletja v času nastajanja političnih
strank in tedaj pa je katoliški tabor pod vplivom filozofa Antona Mahniča javno življenje v slovenskih krajinah hotel uravnavati po načelih ekstremnega katolicizma. Polarizacija se je nadaljevala tudi v času med objema vojnama, še zlasti pa v 30-ih letih, kjer je tudi treba iskati korenine za medvojni bratomorni spopad. Razkol nosimo Slovence v sebi tudi danes, ob vsake priložnosti, kot so na primer volitve ali praznovanja ali postavljanje spomenikov, izbruhne na dan in obremenjeno z njimi nam pravzaprav ne dovoli, da bi postali moderna nacija, ali pa vsaj zavira ta proces njenega nastajanja. Vrednotenje španske državljanske vojne, tudi več kot 75 let, v preteklosti v svojem bistvu ostaje razločevalno, tako kot je bilo takrat in to velja tako za slovensko, kot danes evropsko družbo. Hvala lepa. Hvala lepa, profesor Repetu, in naše vprašanje okrogli mizi sklenemo še z pogledom na učbenike zgodovine, ki govorijo o španski državljanski vojni. Tema je predstavljena tudi na dveh panolih in če se boste malo sprehodili, se vam bodo seveda povrnili tudi kakšni spomini na učbenike, ki smo jih uporabljali in ki so seveda oblikovali prevladujoče mnenje o tej temi. Seveda je treba vedeti, da na učbenike ne vpliva le prevladujoča politična usmeritev in vrednote, temveč tudi poznavanje tematike in pa spremenjajoč se šolski sistem in učni načrti. Avtori učbenikov pač niso, tako kot zgodovinarji pri pisanju člankov, povsem prosti, temveč jih seveda veže ne nazadnje tudi obseg, pa seveda didaktiki, ki želijo kdaj tudi kakšne reforme. Pri nas je šele reforma šolstva leta 1958 postavila osnove enotne osnovne šole in tule pri učbenikih vidimo najprej enemu, ki je bil v porabi za četrti razred gimnazij in ki so ga pripravili Ferdo Vestrin, Jože Hanc in Metod Mikuš, v njem predstavili ljudsko fronto in glavni razvoj od volitev, odpora španske velike buržoazije in upora generala Franka, ter na to izpostavili predvsem odnos Nemčije, Italije, Francije, Anglije in Sovjetske zveze do dogodkov v Španiji ter sodelovanje prostovoljcev iz vsega sveta, seveda poudarja vloga partije, ki so pošiljali in številna druga demokratična gibanja, prostovoljce, izpostavljena bitka na Guadalajari spomladi 37. Drugače pa je končni okvir, ko se konča vojna zmaga generala Franka, ki ga podpre vsa svetovna reakcija. Na to je predstavljena še usoda internacionalnih konferencev v Franciji in ta predstavitev sledi potem tudi v zgodovini za 8. razred osnovne šole, ki smo ga uporabljali pri nas še vsaj v 70-ih in 80-ih letih, vendar zaradi skromnejše opreme ni ilustriran z porcije ene od mednarodnih brigad. Tudi gimnazijski učbenik je sredi 60-ih let 20. stoletja napisal
isti avtor, ki je na to sooblikoval tudi nas kot univerzitetni predavatelj. Čuti se, v besedilu se omenja boji trajajo v nesrečni deželi, omenjene so tudi dogodki v Sovjetski zvezi, ki doživlja dobe strašnih procesov med 36 in 38. Manj podrobni so seveda učbeniki za srednje tehniške in druge poklicne šole. Tam pa je besedilo pisano bolj zauzeto in zagreto. Špansko ljudstvo se goreče bori proti vojaškim zarotnikom. Zanimivo je tudi dotično vsem tem učbenikom, tako zgodovinska čitanka, kjer je objavila spominski zapis slovenskega udeleženca španske državljanske vojne in pa čitanko povezan delovni zvezek, ki poudarja vlogo komunistične partije Španije, fašiste, revolucionarje in sodelovanje jugoslovanov ter mednarodno pomoč obima tabor. Glavna avtorja učbenikov zgodovine do začetka 90-ih let 20. stoletja sta bila Branko Božič in Tomaž Veber, ki sta pripravila učbenik za 8. razred osnovne šole, ki je šel leta 73 in nato še leta 91. V četrti delno dopolnjeni izdaji. Zanimivo je, kako v posameznih izdajah in pri posameznih avtorjih v razvoju časa sledimo tudi, kako se številčne navedbe jugoslovanskih prostovoljcev gibljajo v skladu z našim boljšim poznavanjem teh in števila Slovencev med njimi. Z šolsko reformo 1980 so dijaki dobili tudi nove učbenike in pouk zgodovine 20. stoletja je učbenik treh avtorjev, Božič, Veber in profesor Prunka, ki je zelo podrobno predstavil špansko temo z veliko detajli in z zauzetostjo za revolucijo, ki je bila dejansko inačica bolševiške oktobrske revolucije. Učbeniki od 90-ih let 20. stoletja, da seveda skledam kratek pregled, so pestrejši in večjih je. Možnost izbire, tekmovalnost založnikov, tudi barvna slika se neverjetno spremeni, seveda pa se tudi kakšno tematiziranje oblikuje malo drugače kot v času Jugoslavije. Zanimivo je tudi primerjati, ko isti avtorji napišejo tako osnovnošolski kot srednješolski učbenik, v kakšni izdaji so besedila precej paralelna, vendar vedno bolj pa se uveljavi to, da mislijo na katere dijaka ali učence, za katere pišejo in tudi tu se tematika bolj zgosti. Zanimivo je, da vedno bolj prihaja v ospredje vprašanje demokracije in zaupanja v demokracijo in verjetno je bistvo vsega učenja zgodovine teh različnih nasproti, ki pripeljejo do druge svetovne vojne, prav spodbuda k učenju demokracije in navduševanju zanje ter razumevanje različnih totalitarnih režimov in političnih usmeritev.
Ob tem so seveda avtori izvesti, da se poleg zgodovine uči tudi literatura in umetnost in eden od učbenikov za zgodovino z osmi razred ima že naslovnici znano Picassovo Guernico in tudi sicer nastopajo literati kot pomembni zastopniki republikanske strani. Hvala lepa. V naših predstavitvah smo želeli opozoriti na nekatere teme iz vprašanj španske državljanske vojne in odmeval do današnjega časa. Nakratko zato, da je čas namenjen tudi še kakšni pripombi, dopolnitvi in vprašanj. Ste slišali od začetka 60-ih let predvsej velik interes na španski državljanski vojni. In to predvsem, ne komunistična historiografija. Mislim, da je zato to bilo, ker je ne komunistična, ampak leva, socialistična, neodvisna, liberalno leva, videla v španski državljanski vojni oziroma v španski revoluciji, ki se je razmahnila takoj po začetku, takoj po puču desničarstva, da je videla v tej revoluciji neko originalnost, neko alternativo, to je večkrat zapisano, alternativo sovjetske bolševiške revolucije. No, in zato so zlasti tisti, ki so bili levičari na zahodu, ki so bili naklonjeni socializmu, ampak nekega drugega, ne boljševiške barve, so v njej videli vse mogoče možnosti, ne, ki so se odpirale in potem so tudi tragično usodo, kako se je v sami revoluciji ta levica razklala, kako je ena stran poskušala to državljansko vojno, to se pravi komunistična stranka, igrati malo po svoje. No, mene je pravzaprav presenečalo, tu se navezuje zdaj na ta problem, ko sem veliko krat bil po letu dni v inozemstvu in počel nekaj, kar nekaj pravi, da ne smem, vedno kompariram dogodke, dogajanje v Evropi z našo slovensko zgodovino, slovensko stvarnost. Vedno mi je na misel, a ne, se sprašujem, kjer slovenski zgodovinski problem, kjer odejanje bi pa bilo vredno, da bi ga Evropa razumela, da bi ga postavil na neko, na evropski nivo in da bi Evropo zanimalo. Sem nekaj let prebil v Inštitutu za evropsko zgodovino, kjer sem vse mogoče stvari videl, kako se neka mednarodna srednja zgodovinarju zanima za različne probleme, ne,
kjer jih navodil, kaj sem češka, je zanimiva. In kako smo mi pravzaprav, malo zanimivi. Prej Jugoslavija je bila zaradi nekih specifičnosti, ampak predvsem pa potem zaradi našega razhoda z Stalinom, z Sovjetsko zvezo in potem z nekim originalnim našim poskusom, nekega originalnega socialističnega zbora samoupravljanja. Ampak veste, nekih večjih sintez zuni jugoslovanskega odpora, jugoslovanskega osvobodilnega gibanja in skozi katerega je šla seveda izrazito tudi socialistična revolucija, to bolševiškega tipa, jih zuni ni zanimalo. Eto, če bi zdaj razmerje knjig, ki so bili posvečene jugoslovanski revoluciji in španski, to je enormna razlika. Dolg nisem vedel, ampak nas so zuni smatrali več ali manj za kopijo sovjetske revolucije. Dobro, potem so razumeli, jaz se spomnim, ko sem bil študent, pa potem par let, se pravi, skozi 60 leta, je bilo na zahodu, potem za nas interes predvsem ne zbog zaradi naše revolucije, ampak zaradi našega poskusa trasirati nek nov socializem. To je bilo kar, bi rekel, evropska levica, razlista pro-sovjetska, komunistična, je bila zelo navdušena nad nami, je zelo veliko so študirali, ampak na našo revolucijo, našo svobodilni boj pa zelo malo. Zelo malo, tako da še to bolj stvari so od kakšnih Angležov, ki so bili v misijah tukaj, je bilo napisanega. No, potem pa, ko bi lahko drugače pisali, o jugoslovanski revoluciji z njimi sami, je pa seveda ta država razpadla in zdaj piše vsak o bivših jugoslovanskih narodih zase. Tako da ta predstavitev naše osvobodilne fronte, jaz sem tam večkrat mislil, ja pa prmejdun, vse svobodilna fronta je pa en fenomen, s kjerim bi se pokazali pred Evropo. Zdaj pravzaprav nisem več čist siguran, ali bi bilo to tako atraktivno. Hvala lepa. Če sem bil samo, ker se upravičujem, ker predavanje se nekako povedal, koliko ja ne, mora biti popolnoma se strinjal s kolegom Prunkom, kar je povedal in naredil most Španija, levi blok in evrokomunizm. Tukaj sta se našla dva, ne pa z jugoslovanskim, ker je bil praktično na drugih, ko se da zrekne, tudi sam ne železi, zavesi. Hvala lepa, so pa večjo brez. Zdaj se vlečem, ki zame se dovoljajo. Ja, sem se posebno spomnila, to je profesor, da se dotakne teme o represiji, o cenzuri umetnosti in umetnikov v tistih časih. Se mi je tisto stališča tega, se mi je s tega najbolj, mislim, med drugim se mi zdi umetnost, nekaj takega, kar se ne bi cenzuriralo, pa ne se ne bi, ampak se to vse dogajalo v tistih časih. In če imaš še kakšen komentar? Ker jaz sem prebirala pač v prostem času, koliko pač pesmi to ne bodo imenali, zato jaz sam so brodovalo, sam se dogajalo na Sloveniji. Samo eno bi govorilo, na vas ne polenika. Strinjam s tem. Veste, Španija, meni se zdi, da je španska državljanska vojna en, ali bi se vrli tak pomemben politični dogodek, politično dogajanje, kjer je zelo veliko vlogo igrala kultura. Kulturniki so se opredeljevali za eno in drugo svet k sreči, če tako zdaj rečemo iz našega nekega bolj progresivnega levega stališča, večina velikih kulturnikov, nečisto si so tudi veliki kulturniki bili na desni, ampak velika večina španskih kulturnih levcev je podpirala republiko. Je bila republika, je prinašala nekaj novo. Španiji so bili iz te stare opostenelosti, ki je
trajala več kot 100 let, tiste imenitne liberalne ustave v Kadizu, leta 1812, potem se več kot 120 let ni nič zgodilo, pametnega je inteligenca želela nekaj novega. Ne, imate vi celo vrsto imenitnih, jaz zdaj večkrat grem na izleta, pa tudi za ne, več časa v Andaluzijo, v Granado, tam iz Granade je poznan pesnik Garcia Lorca, eden prvih, ki so ga kar na hitro zgrabili, pred se pokučil par dni in mu rekli, ti si pa čez nas šimpo, ti si grdo pisal o Guadisi, pa še Pedro si, ki pa naravno, in ga kar tako ustredijo. In to on ima veliko ime. On ima veliko ime, ali pa Picasso, pa tako naprej. Zdaj, mi iz naše, iz naše stvarnosti, iz naše kulture jugoslovanske, če rečem, takrat smo bili v Jugoslaviji, ali nimamo takih imen, ne vem, zakaj ni to tako uspredil, pa imamo tudi take probleme. Imamo tudi take probleme, morda je sicer to zdaj na moj stani razmislek, zmeri usporejati, kako pa kaj Slovenci stojimo v Evropi, kako pa se kaj zainteresirajo za nas. Jaz mislim, da naloga zgodovinarjev pa izobraženstva je predstavljati se v nekih širših skupnosti, ko je zdaj Evropa. Drugačne razmere, ker končni španski konflikt je izrazitev, kot da se nadizira v vse začetka. S prisotnosti potem pa seveda toliko ljudi zahodne Evrope, različne države in vse tuk komunistov in tako naprej, pa seveda še dodatno. Zdaj, seveda Španija je postala revolucija na Evropski pregovor. To, kar naprimer samo Slovenijo, Zdravljeni v Slavi, vsem takim vhodno, do konteksta nekaj se tam upravljajo in kompleksnejše razsežnosti in to samo eno čepenstvo. To za prvi v Slavi dosega eno resnično internacionalizacijo še v 2014. To je pač nekaj časa trajalo, potem je nekaj časa. Zdaj, nekaj mislim, to gledanje na revolucijo v Španiji, ker se ti umenil socialiste. Jasno, socialisti so videli alternativo, čeprav socialisti se ravno tako niso solidarizirali z anarhisti, ki se niso s katalonsko delovsko partijo solidarizirali in so tudi med njimi velike razlike. Samo na pivo opazili so pa to, da je ta revolucija drugačna kot oktobrska, vse začetka tudi v Sovjetski zvezi in so opazili tudi komunisti in zato je pravzaprav ta predstava o komunistih, ki so sami revolucionarni v španski državljanski vojni, popolnoma napačno odrastljeno, to so komunisti in tisti, ki so pomagali zadušiti revolucijo, ravno zato, ker je drugačno. In v skladu s sovjetskimi obliki, v skladu s ljudsko frontno politiko. In tudi to vprašanje, ki pravzaprav odpira vprašanje o ljudsko frontni politiki, sploh kaj je ljudska frontna politika pomenila za evropske in evropske stranke, za evropsko politiko v tem obdobju pred drugom svetovno. Zdaj, kar se pa depresije tiče, to, kar se danes, če je stalo razumljeno v Španiji, zelo kompleksno diskutira, kot je samo vprašanje represije na samo državljansko vojno polje. To se pravi v tem obdobju 1936-1939 in potem od 1940 naprej. Je potem vprašanje? Ne. Seveda, tudi literatura je grajala izredno pomembno vlogo. Individualne človeške osobe, stiske in drage, ki je veliko bolj do izraza, tako kot je to že v koncu svojega romana upanja napisano, tako da bomo znali pogledati na vojno z vidika individualnih človeških osob, kot je bomo pa resnično in takšno, kot je danes, kot je prelepljamo samo z vidika ideologije in politike, pa ne moramo razumeti. Podobno se nam je zanimivo, ne? Zanimivo je iz mišega časa, ki je dosto podobila, zanimivo je to, da mi, ki se ukvarjamo z literaturo, večinoma z literaturo, ne, nas je zgodovina, saj, kar se tiče španske literature, še toliko bolj latinsko-ameriške, vsekako ne mehno trga, mi moramo zgodovinarsko
mislim, se izobraževati. Mi moramo študirati zgodovino, če počemo razumeti literaturo na nek način, ne? Poleg celega drugih razlogov. In je zanimivo, da literatura, in to je vprašanje pravzaprav, tudi vam, da premislim, prvi sliši zgodovinarje, ki govorijo v tolikšni meri o literaturi, ker je res boom literarni v Španiji se zgodil glede državljanske vojne. Odpiranje teh vprašanj, ki jih mogoče zgodovinarji, ki stojijo na nekih pozicijah in se z njih ne premaknejo, lahko zagrešijo. Se pravi, da ni pozicija, ne? Da so te sive pege, v katere je individualna usoda umeščena, ampak ravno te individualne usode morda kasneje z nekim premislikom omogočajo spravo, ne, kar potrebuje tudi Španija, ker je še vedno razkrana. In je bila razkrana samo Miguela Hernandez, da smo imeli ta Lorca, ne, ta družba je bila razkrana že takrat, ne, Španija je bila srednjeveška družba, da bi nekaj taja, ne, in pravzaprav Miguela Hernandez je nihče spodil, ne Lorca, ne Picasso, ne nihče, edino Neruda, ki se je takrat ljubil v Madridu. Ja, ampak je bil navaden pastir in tako naprej. Zdaj je seveda spet revival Hernandeza, na primer, določenih figur tega obdobja. Je pa zanimivo, da se isto zgodi, med določenimi totalitarnimi, diktatorialnimi, kakorkoli jih imenujemo, literaturami v Latinski Ameriki isti fenomen imamo. Kopico pisateljev, ki se ukvarjajo z zgodovinskimi temami. Imamo celo podžanre, roman testamenta, ta ustna zgodovinski roman, ne, ali Rigoberta Menzionarja za zupitve. In mene osebno ravno zanima ta neverjetna povezava, pa zakaj, a ne pride do te nuje, te potrebe, da se literatura ukvarja za zgodovino, to recimo mene zanima v tolični meri. Me pa zanima, kako zgodovinari, v količni meri vi uporabljate literaturo, ne zdaj, kot seveda znanstveni, ne dokaz, ampak v količni meri se je vi poslužujete, v količni meri se čutite dolžni prebrati recimo določena literarna dela v določenem obdobju, ki se s tem ukvarjajo. Ja, jaz bi najprej po tej povezavi z njene literature rekel in sicer rekel to. To je v bistvu gre za en, bi rekel, že te ustaljen ciklus. Ali so nekih takih problemov, kot je španska državljanska vojna ali vprašanje revolucije, državljanska vojna v Jugoslaviji ali ne, in korenirovanja po vojnih kopanjih takih zadev, vse običajno najprej loti literatura. Iz preprostega razloga, ker zgodovinarji imajo dovolj virov. Lahko bi diskutirali tudi o tem, ali so dovolj načelni in so zgodni v nekih okoliščinah. To je ta. Vedno imate vsi ti večji problemi, tudi v slovenski družbi, so se odpirali na ta način skozi literatura. Potem temu seveda sledi zgodovinopis, jaz se tem kar lahko obdela. In na koncu se ta zadeva spet obrne in pristane v literaturi in v literarnih interpretacijah nekih zgodovinskih dogodkov. Tako da jaz osebno mislim, da ena in druga stvar sta povezani in ena brez druge ne morete celovito prikazati. Problem zgodovinopisa je običajno, da je suhoparno, da temelji na nekih dejstvih. In če nekaj ni v arhivih ali dovolj, da ne se bo izključeno zgodovina, tega ne bo uporabil. Literatura pa vse to lahko naredi, tudi ustvari imaginarne ljudi na osnovi nekih konkretnih vsot. Ampak problem literature je seveda ta umetniški pristop, za katerim niso vedno zgodovinska dejstva. Tako da je to, tudi v tem vašem zadnjem vprašanju, je to vedno treba odmerjati. Citiram kakšne literatere, umetnike in tako naprej, ampak je treba vedeti, kako zanesljivo je, kakšno ozadje tega je, da nam potem tudi sporočilo na samo literatere. Nasilje sprejemajo vsi enako, morda Španci bolj temperamentni kot Slovenci, ampak bili vse enako. Hvala lepa. No, jaz bi mogoče, mislim, da je vprašanje, ki je izjemno zanimivo, za povezavo bi primeru slovenskega in španskega je sveja tranzicija. Tukaj imamo ena anekdota, je božne diktatorja ali kralja, skakaj je božne kraljevino za miren prehod v
demokracijo ali ne, ampak jaz sem v Španiji leta 2008 preko Fundación Carolina, omogočil sem mi ogled bistvenih krajev, srečanje z vsemi stranmi, ki se bilančno ukvarjajo in tam je seveda eno od vprašanje amnestija, pa potem proces do temo zakona o zgodovinskem spominu. Neko levičarska vlada uspešno kapitalizira odškodnine in če spet eno anekdoto povem, ko sem bil letos v Cancunu, sem srečal enega potomca, ki je družina, ki je mogla bežati od revolucije, ne zdaj iz dolgo špansko državljanstvo. Skratka, eno od kompenzacij ob tej obletnici leta 2006-2007 so bile tudi državljanstvo za vse Špance, ki se po svetu. Ne se pravi, če eno čisto aktualno politično primerjamo, je španska levica veliko bolj kapitalizirala z odškodninami v svojem taboru svoj investment, ne, zgodovinski spomin, kot pa slovenska. Eno, ampak to je, mislim, da bi bilo pomembno vprašanje. Drugo svoje primerjava je, da če je v Sloveniji ta neprestano, recimo vznemirjanje neprisotno, so v Španiji potem, ko polkovnik Tejero poskuša izvesti državljanski udar, sklenejo pakt molka. Ne? In ta pakt molka traja skoraj 30 let. Ko sem bil jaz tam, naprimer, sem bil pri enem gospodu Vasilju, komunistu, ki je izkopal svojega deda in on je en vodilnih za prekop žrtev, tam je izrazit disproporc med investicijami v volivce, v žive in pa izjemno skromnimi sredstvi, ki jih dajo za prekope. Ampak skratka, pri prekopih so na istem kot mi, ampak zdaj, če vzamemo mednarodno pozornost, ja, to, kar si rekel, tam so takoj psihologi brez meja, zraven fotografi brez meja in tako naprej. In jaz, ko sem bil tam, je Gerson ravno ovadil Franka in poslal policijo iskat Franka, da bi ga potem spravil kazenski postopek, če bi najdel Lorkovo truplo, ko je bil poskus prekopa Lorke. Ja, jaz bi rekel, da je stanje tam ravno tako boleče, ravno tako živo kot pri nas, in da se lahko v teh zrcalnih podobah dveh diktatorjev Franka in Tita Marskej naučimo, ali ne nazadnje je svet Evrope eno obsodbo Frankov in jih 100 točkah izjemno natančno sprejel in če bi tam primerjali, da je bilo slovensko protiklerikalno histerijo, ki je tudi kolega Repele podemonstriral prejle, in pa kakolik je obsodbe katoliške cerkve v teh 100 točkah pred svetom Evrope in frankizma bi lahko najdel eno lepo ravnotežje. Tako da jaz mislim, da je ta zlasti ta tranzicijski proces, primerjava tranzicijskega procesa v obeh primerih izjemno aktualna. Ja, jaz sem pa tu v bistvu je šlo že mi na Jankota, vprašati Jankota, če sem te prav razumel, se strinjam seveda iz tem, da primerjava slavje oziroma njenega prikaza v mednarodni zgodovinopisju in španske relje primerljiva. S tem seveda nimam nekaj težav, da sem to pravilno razumel. Ne vem pa, če sem pravilno razumel, da si rekel, da ne bi razumelo mednarodno zgodovinopisje jugoslovansko revolucijo kot kopijo sovjetske. Da si ti poročal v Nemčiji, na katera dela se to sklicuješ. Jaz imam malo drugačno predstavo. Ravno zaradi tega in Foreign Bureau in posledic je bilo naknadno gledano, ker so iskali vzroke za ta spor, je bilo ravno interpretirana revolucija celobrt avtohtona, kot je dejansko bila jugoslovanska mednarodna zgodovinopisje. Tako jaz vidim, pa zdaj me zanima, na katera dela se še izrazuješ, ker to ne poznam. Še veš, da je o Jugoslaviji nasplošno, tudi v nekih kompendijih širših, razmeroma malo napisano. Ampak zdaj je cela kopica knjig, ki imam tam doma na mizi, ker uporabljam zdaj tudi za svojo knjigo. Novejših,
ki govorijo večkrat protko, bila je revolucija in to pod vplivom Sovjetske zveze. In se zgovarjajo na naše avtorje, veš, da je, recimo, mi smo tukaj v Sloveniji tako zadržani, nočemo to reči, da je to bilo kaj, stalinistično, jaz nočem besedno stalinistično prav, raj rečem bolševiško, ampak imaš dve deli pomembni tujih, torej jugoslovanskih avtorjev, ki pa to jasno poveda. Eden je ugledni hrvaški, ki pa že dolgo mislim, zdaj pokojen, Josip Tomašević, ki je v Ameriki napisal o četnikih, potem je pisal o partizanih, tudi zdaj nadiva na sintezo jugoslovanska narodno-osvobodilni vojni, tam ima prav izraze, revolucija se je začela, vsega začetka zgodi, revolucijo je vodila komunistična partija, predvsem za svoj račun. Potem je v delu Bilančić jasno, Bilančićovi spomini izpred enih štirih let, ki je zelo veliko proučeval od revolucije naprej šel, pa potem samoupravni socializem. On prav na primeru Slovenije reče, ja, NOB, ja, ampak je bilo vse ta začetka je bila revolucija. Najprej ta revolucija, to tako približno. Ja, no, vse. In na te se sklicujejo, zdaj se sploh kaj poglavljajo. Ja, vsa ta dela znam, ampak se zdaj si ti malo drugače rekel, kot prej. Prej si rekel, da je bila kopija, no, da si vmeti, zdaj si pa rekel pod vplivom, kar je... Kopija je ti škočil s poškodovini. No, to me je, pa zdaj si, to smo se pa stinja, kar sem zdaj povedal, tako da, to pa jam. Jože je omenil Dežman pak Smovka. Zdaj ne vem, kot je bil ta pak Smovka v resnici učinkovit, pa tudi sem, ne bi pa veljal, če razumem za politične stranke, za politične boje. Zdaj morda bi kdo v skipih hispanistov vedel povedati, kako ne se bi učinkovit, ker to, kar se zdaj kaže, naprimer, pa kar se kaže zlasti, če šlo moja premjera, tudi španske časopise, je pravzaprav bila ta tema o državljanski vojni vedno znova prisotna in v javnosti, v publicistiki in tudi v literaturi, kot smo videli, so seveda tudi zelo kontroverzna stališča na zastopanja, kar se te vojne tiče. In tema je bila, se tudi po mnenju, vrste španskih avtorjev izrazito spolitizirana in izrabljena. Tako da jaz bi ta Mok je bil nekaj zelo relativnega. Tudi za stranke pravzaprav ni dosledno vedel, ker so stranke tudi pravzaprav uporabljale zgodovinske teme za medsebojno obračunavanje, naš čas, če se jih ne mota. Jaz osebno se ne strinim, jaz sem tudi hispanist, da bi v Španiji Moka, recimo, naprimer, tematika s monarhijo, se govori več kot nikoli prej. To je klasičen primer ene teme, ki je bila vedno ali prestižna ali tabuzirana, tako da ne bi mislil, da na drugačnih tematikah bi išlo za pak Smovka prej, morda je, ampak dan danes vidim manj kot nikoli. Ne, mislim, da se nanašate bolj na to, da so prišle vse politične stranke, so neka rilijo, da simbolično v parlamentu roko frankistom, da pač so se ustavile neke zahteve po obložitvah, da je tako zakon o amnestiji. Ja, zakon o spominu, zgodovinskem spominu, ki je zelo problematičen, tudi kritiziran z vseh strani, da se spetala strana, neverjetno, kako pride tega, ali pa recimo na zadnje zdaj primer, ne reči veste, ali to je čisto državljanska pobuda, tako imenovani Lanes Prdet Telger, to so otroci izgubljeni vojni, ko se dokazuje, ampak čisti zdržav, ampak jih pravzaprav ne morajo procesirati zaradi zakona, čeprav so zdaj jih na teh pokrajinskih ravnih, v avtonomnih skupnostih, nekaj ima tudi sodnik Garson, pravno cela smešnjava, je zelo veliko neraščiščenih stvari, o katerih se ni govorilo, pravzaprav. Se je govorilo samo verjetno na nekih drugih
ravni pa na drugih način. Nekatere teme se vsekakor, jaz osebno mislim, tudi niso dovolj odpirale. Zaradi cenzure je dobro konflikto, potem pa ja, a ne? Politiziranje sodstva, ustitljenje sodstva, ja. Da, popolnoma se strinjam, ampak smokam ne več, mislim. Tudi tega smera podjema odpirala literatura, ravno kar smo menili te otroke, ugrabljene otroke, republikanski matera. Ne. To je pravzaprav v romanu Dve kamina brata, na mala kotek je kamina, ne, zelo dobro tematiziran, pravzaprav roman, ki je tudi že eno tako velik, velik, zelo predstrenjan. Ampak zdaj, ker ste menili literaturo in spomin, se mi zdi pa nekaj še, ki je pa res vprašanje, enega usporejanja mogoče med Španijo in Slovenijo. Mene je fasciniralo pravzaprav, kako tudi avtori, kot sem že omenil, pisatelji, pisateljice, ki so rojeni leta 1961, 64, 70, 72, kako tematizirajo na zelo občutljivi in sofisticiran način pravzaprav to tematiko državljanske vojne in tudi tega frankističnega obdobja. Ampak če zdaj pogledate pri nas literaturo, slovensko pisatelje in pisatelce, pravzaprav obdobje druge svetovne vojne sploh še ni več tema. Najmlajši pisatelj, ki se s tem ukvarja, je Drago Jančar, ki je približno toliko star, ki jaz, kot smo malo manjši. Obdobje komunistične Jugoslavije oziroma Titove Jugoslavije pa sploh ni predmet literature. Tukaj pa je ena velika razlika. Tukaj se sprašujem, kako je to možno, da pravzaprav danes praktično zlasti pravzaprav, no, seveda tudi v literaturi in sploh, tudi v gledališču, ta tako ona bližna zgodovina sploh ni več. A veste, kdo piše seveda ideološko, če nisem te veliko brala, pišejo slovenske ravnice? Ne. Priseljenske ravnice? Ampak tudi sodobni. Tam rojeni celo v španščini. Zdaj so začeli pisati celo v španščini, zdaj so v slovenščini, politična emigracija. Na vse nekaj tega sem bral. In še vedno o tem. Samo to na primer ni takšna umicljiva analiza, bomo rekli, ene komunistične Jugoslavije, kot so na primer te knjige pronunicirale analiza usode teh republikanskih beguncov ali pa na primer pristašev republikanskega tabora, kaj se z njimi zgodil v nacistični Španiji. Pravzaprav te literature, ki bi imela potrebno tako, ko je tako množično sprejeta, kot je to v Španiji, tega pa nas to nekaj sprosti ni. Direktno mogoče ne, sem se tam določene zgodbe omenjajo v kakšnih podatkih, pa v kakšnih delih, pač novejših posledice, pač jugoslovanskih, ne vem, nemirov, pač tega režima in tako. Razpad že, razpad ne v Sloveniji, ampak v moči bišli v Jugoslaviji, razpad je tema. Sočasnim dogajanjem v Evropi. In
španska državljanska vojna je prav, prav to prinesla z tem razmislekom, ki je dejansko vznemiril ne samo katoliško, ampak celo slovensko srednjo z nedvomnim stališčem proti fašističnim. No, samo na besedo. Sigurno je ta esej njegov super, fajn. In če bi bil, tudi tista naša osoba, nečki mislim, če bi kot sve to napisal v francoščini ali v drugem evropskem večjem jeziku, bi to bila, bi to bil danes ta esej, ko znamete se, Evropi vedno bi ga brali. Ali pa tisto njegovo stališče, ko sem že nekaj zapisal, temelji našega osvobodilnega za 12. novembra 1941, ko on pred centralnim komitejem v imenu krščanskih socialistov razlaga krščansko-socialistično odločitev, zakaj gre to osvobodilno. Tisti je super tekst, pa ni tako velik. Štiri, mora biti pet tipkanih strani, tako se imenuje temelji našega, se je objavil, ne bi pokrat bil. To je verjetno najbolj imeniten tekst nekega levega kristijana, vrednega, ki gre že zelo zgodaj, pred svojim njegovimi francoskimi prijatelji, v odpor, a ne? In tvega seveda, on ni čisto na levo, kakšni so komunisti, gre zaradi neke patriotizma in zaradi vere, da se mali, ne, zaradi vere, to je rečem, da bodo se komunisti lahko poboljšali, ne, na celo stave. Z napredovanjem socializma v Evropo bo se tudi ta bolševiški komunizm spremenil. Zaradi vere ne smemo nikoga obsojati. To je pravzaprav pri njemu simpatično in tudi vredno nekega razumevanja. Zakaj pa se ne bi nekdo čista priori, ker rad smo manihejci. Ti malo drugače misliš, kot jaz ne boš se spremenil, jaz pa tudi ne, to se tam nimam kaj govoriti, ne, med samo. Tako si reče ta, prostite, zdaj za konc, tako si reče to, da sem na televiziji videl, pa sem že poznal, Janša reče, je ta 97, Rupljov, gospod Rupljov, vi ste nišljiva švaga, vi ste vedno hlapec, vedno višče tega gospodarja, ki vam bodo kakaj honorarje, z vami sem v pravu, z vami ne maram imeti nič, več nič. On mu odgovori, vi ste mračna obsebnost, on jeze in maščevanja in z vami tudi ne. On nas je pa kar sedel od miline nad Rupljov intervjuju na televiziji. Kako bo tega Janša preganja in pride na tijo, ste pazni eno parabolo, eno komparacijo, ki absolutno ni, ste merjal Janšo z Sartrom, ker je De Gaulle ni hotel Sartra, da ne obtožiti, pa ga kaj sankcionirati, in je rekel, ja, De Gaulle, Sartra, Voltaire se pa vendar ne obsodi na zapor, ni kar obsodno, kakšnega. Ja, Voltaire samo. Zdravim Voltaire se ja se tudi to ne znam. Pa lokalni De Gaulle. Krasno zvoli. Pa tako da... Drago ljubi. Mi smo zelo manihejski, ne? Manihejski, zelo radi. Črno-belo, zato pa je ta grozna razklanost. Kolega Borko, hvala mi pa za besedo, torej glede na to, da več čas tule gledam vizavi v tjere zgodovinske učbe in če bi samo nekaj, no pač, ker se kar že nekaj časa profesionalno ukvarjam, da se malo umaknemo, da gremo malo še v to področje pogledati, tako kot je kolega Branko lepo povedal, nekakšen bi ta razvoj učbenikov in tudi poudarek na, recimo, se mi zdi tako, ko gledam španska državljanska vojna, recimo v učbenikih, tam nekje 60-ih, 70-ih, 80-ih, recimo tudi, še jaz sem bil tega deležen, ne, je imela neko drugačno vlogo, tudi ta vsebina je bila nekako bila
top topic, topic, ne? To se pravi, da je bila to taka vsebina, ki se je potem navezovala naprej na teh dogajanj na drugi svetovni vojni, pa po vojni in tako naprej. Skratka, no, tudi španski borci, recimo takrat, ne, so imeli tudi v zavesti med nami, ne, konc koncev se imamo tudi tam kulturni dom, okrog katerega so tudi tekle polemike okrog tega imena. Skratka, hočem reči, to je bila ena taka dost top tema, medtem ko s temi spremembami, ki so pač en, veliko, logična posledica šolskih sistemi se menjajo in tudi zgodovina v teh šolskih sistemih doživlja neke spremembe, se mi zdi, da zdaj španska državljanska vojna sploh v tem zadnjem času ni več tak topik, da bi bila tako zelo, zelo, bom rekel, poudarjena, ampak pač je še vedno vsebina, ki ima določeno težo in ki bi tudi naši otroci, pa naj si bojo to 15 let, 14-15 let nekaj v 9. razredu, ali oni gimnazici 18-19 let stari nekaj iz tega potegnili. Jaz vidim ogromno paralel tu tudi z današnjim dogajanjem. Jaz mislim, da dober profesor zgodovine ali učitelj zgodovine v osnovni šoli bo vedno znal tu nekaj potegati ven iz tega, neko sporočilnost in dobrih imamo učitelje in profesorje imamo veliko, a ne v našem šolskem prostoru. To je skratka, jaz vidim v tem, vendar je precej eno tako zanimivo temo, ki jo ne bi smeli čisto pustiti ob strani, zdaj ne, kot češ, to je bilo pa vendar pred desetletji malo drugače, ampak vendar eno se mi zdi, mislim, da tudi avtori se zavedajo tega, da so tem dani poudarki, čeprav manjši, kot so nekoč bili, a ne? To je pač logično. Današnje učbenike, če pogledate, recimo, so v marsičem pisani drugače, ne samo, samo ilustrativno bogatejši, ampak tudi poudarki so. Tule med nami opažam cenjene kolege, avtorje učbenikov, a ne, in vem, da so svoje delo v preteklosti izvrstno opravili, tudi še upravljajo, a ne. Skratka, je tu vedno tudi verjetno njihova osebna dilema, koliko ob omejitvah dati tudi neki temni prostor, kot je recimo španska državljanska vojna, in seveda je potem na tistem, ki to prenaša na mlado generacijo, koliko od tega da poudarja, ne, koliko. In pa jaz osebno se pravim, vidim v tem eno veliko možnost dati tisto globoko sporočilnost, kam lahko razklanost družbe pripelje. To je pa tisto bistveno sporočilo, ki ga moramo pa mladi generaciji vrdele, vsi tisti, ki v šolstvu nekaj delamo, da mislim, da v mladih lahko tudi kaj pripelje. Toliko bi jaz samo dodal temu, kar si prej povedal. Ja, jaz imam tudi ta občutek, ne, kako se tema vedno bolj oži, ampak prav osnovnošolski učbenik Koraki v času, 2013, štirih avtorjev, lahko rečem, da je besedilo dve vrstice o tem, ena slika, ampak besedilo, da je premišljeno dokaj enostavno in sredinsko bogato. Zdaj, pri enostavnosti bi se še kaj dal dodati, ne, ampak on v diskusiji z enim od avtorjev, ne, ja pravi, seveda, dodaj tole, ne, imaš tri nove pojme, pa jih razloži. Tako da, krat je pa res tole ključno vprašanje, ali bomo svoj nadaljni slovenski razvoj temeljil na črno-belem nasprotovanju, ali bomo iskali kakšne stične točke, konc konca smo vsi Slovenci na tej zemlji in se tudi iz zgodovine kaj naučili. Ta zgodba, ki ste jo predstavo, niti ni tako slaba z tega vidika, ne, da vendar ne politika znata kljub nasprotovanju prideti skupaj, ne, in ta motiv je meni simpatičen in upam, da bomo te tazga našli tudi
Obstem, da seveda, spremljamo, da spremljamo razlike. Že bi to zaključili. Ne. Samo glede paralelizmu med štanjem spomina v Sloveniji in Španiji. Jaz mislim, da so različnih primerih. Španija je država, ki je stara že 500 let. Slovenija je država, ki ima 22 let. Je veliko bolj orientirana na prihodnost. Ima jaz občutek o sebi. Španija morda, v Španiji morda težijo preveč zgodovina. Ja. Španija med državljanske vojni je skoraj razpadla, vsaj v socialnem smislu, tudi v nacionalnem smislu. In anekdoto iz razreda imam, so se fakultete, enkrat sem hotel, da napisal in povedal po špansko neko poglavje iz slovenske zgodovine. En študent, nikoli bom pozabil, je takoj povedal mi, mi Slovenci nimamo zgodovine, kot vi Španci. In jaz sem ostal tako malo pamet in sem videl, kako da mi imate, imate veliko zgodovine, ampak niso poznali, menda. In to se zgodilo na univerzi, na fakulteti in sem razmišljal, da je morda Španija veliko bolj orientirana na prihodnost, na preteklosti in Slovenija malo drugačno. Tudi premier med Italijo in Slovenijo je morda podoben. In morda je tam odgovor, zakaj se ne piše tako dosti o takih stvarih, kot so bi bilo mogoče. Ja, v Sloveniji politika orientirana je skoraj izključno preko tega, pa res, da ljudje zelo malo poznajo. In vsak se razume, da je to pokrajni moment. Ubrevirati se najbolj na postredan zarovnik, ki nima kvalifikacije, ampak kot je razumljeno, da so lahko. Ali može se tudi to, recimo, več prišlo o Španci, mislim, da se voli, da niti ni zaključeno, niti ne vajo, kako bi pa zaključali stvaritve, v Sloveniji, recimo, jaz sem na Jugoslaviji, ne so podarjene stvari in točno vem, kako so potekne stvari. Nima dovoljno vprašanje, pač vse, kar pa zanima, lahko vprašam. Za špansko zgodovino, pa pač to, če sprašuješ, recimo, dovoljno mora, da bi 100% nekega odgovora, da bi pač bilo pa zdaj. Jaz bi se bal tistega, ki ima tak odgovor v slovenski zgodovini. Takih se je zapadil. Pa absolutnega ni. Konec konc imamo še danes Slovenci, ki govorijo, da državljanska vojna še ni zaključena, da se oni še niso kapitulirali pa predali. In to je seveda nekaj smešno, a? To so leto. Zato bi se mogoče, jaz bi šel v drugem, da torej, ki sem se mi zdela te zelo odlične komparacije, Slovenija, Španija, na ta način. Vse nekatere stvari, bomo rekli, niso toliko samo odvisne od samo avtoritarnih, totalitarnih režimov, značilnost. Pa bi se mogoče bolj Petrovem referatu, Petr, pa to bomo vprašal. V tej literaturi, ko sem vse prebral, pa si spremljal, koliko imajo zahodnjaki slabe vesti za svoje neupletanje, neumešavanje pa neutralno držo? Ker slišali smo večinoma naslove o španski državljanske vojni, o španski revoluciji pa kontrarevoluciji, nismo pa slišali tistih naslovov, ki bi včasih bili tipični za mednarodno politiko pa mednarodno zgodovino. Španska državljanska vojna in Francija. Španska državna vojna in Velika Britanija. No, Petr, to bi to vprašal vprašanje, koliko je kaj tega potrebno, oziroma kdaj se je začel pojavljati, pa kdaj se ni. In seveda ta druge zadevščine, ki je pa prej omenjeno cenzura, pa tabuiziranja, ki so tipične zadeve. Konec me vemo, kako so v Sloveniji, kakšno so doma prvi javno omenjena Kozbukova knjiga, Kozbukova knjiga iz leta 75 odmeva o tem, ampak zopet, v nekaterih literarnih delih, so te stvari bile sicer med vrsticami bili Vladimir Kavčič preomenjeni, že preobjavljeni pa zapisane. In smo lahko noter radili. In seveda, ali je to zopet samo, pa se ti najam, ali je to zopet samo stvar avtoritarnih režimov, pomislimo Norveška, ki ima klasično demokracijo od leta 45 naprej,
njihovi ukradeni otroci po letu 45 so izgubili tožbo na ustavno sodišče v prejšnjem desetletju. Torej gre za otroke, ki so bili ukradeni mamam, ki so jih imeli z nemškimi vojaki in so bili po vojni po 45 letu zaprti v psihiatrični bolnici. In Božo, zdaj bi pa še eno vprašanje, ki si ti, pa to omenil SLS, na njihovo, glede na to, da vemo, da je SLS pravzaprav ni bila samostojna stranka, ne, da ni bila stranka, da je bila del JRZ-ja, ali si slučajno mogoče v tem, ki si videl, ki je kakšno razliko, ker namreč pomislil sem zopet, pa smo pred cenzuri umetnosti in tako naprej, da naš del, torej del JRZ-ja, Dravske novine, leta 1939 uvede svojo cenzuro, ki je taka, ki je Beograd pa Zagreb nepoznata. In vrne je obrazec nazaj, ki temelji na Bachovi gledališki uredbi. Katastrofa. Vrne se v sredo 19. leta v času absolutizma, da je naredil formular in mora se to za Slovenijo. In katere so ene stvari, ki so tam prepovedane, pa se izolirane samo v Ljubljani, se pravi, Beograd Zagreb tega ne poznata, omemba nemško je nasilje med prvo svetovno vojno. V Nemcih se ne smeli slabe dobor. Govorimo o letu 1940. Je prepovedan meter linki Rastivonski župan, je črta. Torej, Božo, da si tle dosedil kakšne slučajne dve, kakšne komparacije, bom rekel IRZ v Radno pa IRZ v Dravstvo v Novini. Ne, mislim, da bi to odločil dovolj oboje, ampak no, sam to bi, če lahko na hitre. Ne, v bistvu je Slovenija je bila formalno, ne, to bi rekel z vidika formalno, seveda avtonomije ni bilo, ampak pod Korošcem to dejansko je pa so bila lahko zelo po svoje. Je bilo to dovoljeno nekako. Korošec je pa postal Nemcem drug v tistem času. Sam to omenil. Jaz sem se sedaj pri tem prikazu omenil na nekatere temeljna vprašanja, tista, ki so najbolj ustrednji zdaj v diskusiji okoli španske državljanske vojne. Ena tema, ki jo pravzaprav tematizirajo, tu si, je pravzaprav ta mednarodni kontekst in vprašanje intervencije pa pomoči republiki. Do te vloge zahodnih držav, zlasti Velike Britanije, so kritični tudi britanski zgodovinari, čeprav so da z drugega stališča, kot naprimer nekateri španski zgodovinari, vse strališčenega liberalizma. To je problem, da je upor, pri katerem so celo Britanci aktivno sodelovali, ker so vso tole logistično pomoč v čistem od začetka omogočili in so potem se so Franka britanski avioni prepeljali iz kanadskih otokov v Maroko. Skratka, to je seveda tema, ni pa ena od srednjih tem. Mislim, da tukaj so pa tudi bolj jasna so stališča. Jasno, kritično stališče do zahodnih držav in eno prav tako kritično stališče do tega, kaj je v tem pravzaprav konfliktu bila vloga Sovjetske zveze. To seveda je jasno to. Ampak jaz nisem mogel vsega tega, če bomo mogoče kaj tem delati. To še pisno se bomo to lahko vdati. Zdaj, povsem še eno drugo stvar, da to pravzaprav, kar ste vi umeli, da je rekel študent, ki se je cenimo zgodovine, to je pravzaprav neslovenski stereotip zelo dolgo časa. Ravno zato, ker Slovenci nimajo posebne niti vojaške, oziroma prepričanje, da nimajo vojaške zgodovine, čeprav se zdaj odkriva, da je pravzaprav tudi te vojaške zgodovine več, kot se mislim. Nimajo državne zgodovine in tako naprej, nimajo nobene posebne zgodovine plenstva in dinastij, ki bi si imeli za svoje. Še danes pravzaprav poskušamo razumeti plenstvo na slovenskem teritoriju kot plenstvo, ki je pravzaprav sestavljeno iz zgodovine tega teritorija, res se jih je pa nacionalno izključevalo. In v tem smislu ta stereotip že v 19. letu zamolčal. Mi iz zgodovine nimamo, ne, in je treba pravzaprav še ne začeti lastno nacionalno zgodovino. In mislim, da nas je ta še zelo močno prisotno. Zdaj, koliko pa je razdeljen bil prostor, pa kako različno so mnenja, pa koliko se da mnenja v zgodovini slišati, to pa jaz mislim, da to ne razmišljam, če bi se vas njih najbolj slišati, to so veliko zelo sem spredujoči. Tako da, tukaj smo se to kar malo dobro. Jasno, španska zgodovina, ne glede na to tisto, kar se zgodi konc 19. leta, da pa začetki 20. leta, da se pravzaprav
čutek je nama, že nekaj izgubila, ki je zanimljiva krizo. Ne glede na to, se zbude Španija, se zama, ne se ti Španija dejansko ima, veliko zgodovino, ki se nekaj zanimljiva, se nekaj zanimljiva, to čutek se da zelo čutek poslati. Svi mi smo bili podatni, kad u Španiji govorimo, ne. Ja spoznam par basko, ki su par nadušeni na slovensko zgodovino. Se sad je jasno zakaj, ampak, če mi govorimo u Španiji, ne, nekim nevjerojatno dobroga se uđe, ne. Oko, ne. Vsem sodelujočim in vsem, ki ste vztrajali več kot dve uri, prav lepa hvala.